have a new message. Leta 1986 je prišlo do spremembe na čelu srbskih in pa na čelu slovenskih komunistov. Na čelu srbskih komunistov je stopil Slobodan Milošević, ki je imel eno samo veliko, ali bom rekla, sam veliki cilj, in sicer cilj ustvariti veliko Srbijo. Velika Srbija je pomenila močno Srbijo v centralizirani Jugoslaviji. Na drugi strani pa je bil Milan Kučan na čelu Zveze komunistov Slovenije, ki pa je za razliko od Miloševića zagovarjal reforme znotraj Zveze komunistov Slovenije in to na podlagi dialoga, pogovorov, javnih tribun. Časoma se je oblikovala neka nova opozicija, za katero so poskušali ustvariti konstruktivni dialog. Te opozicijske stranke so zahtevale svobodo političnega združevanja, spoštovanje človekovih pravic in hkrati večstrankarske volitve. Na podlagi vseh dogodkov v Jugoslaviji so pa začeli odkrito dvomiti, a je še smotrno, da Slovenci vztrajajo v takšni Jugoslaviji, kakršne obrisi so se začeli izkazovati. Beno, kaj je bil glavni cilj strank, ki so bile povezane v Demos? Samostojna Slovenija. Ko je samostojna Slovenija? Po volitvah se je Slovenija začela intenzivno pripravljati na osamosvojitev, okrepili so svojo zunanjo politiko,
V tajnosti so začeli pripravljati in oboroževati slovensko vojsko, tako imenovano teritorialno obrambo, in skupščina je izvedla sklep o izvedbi plebiscita. Matej, mogoče veš, kdaj je bil plebiscit? 23. decembra 1990. Dobro, mogoče veš, kakšni so bili rezultati tega plebiscita? Večina Slovencev je bilo za. Tako je. 88%, dobrih 88% Slovencev se je izreklo za. Marcel, mogoče veš, kdaj je Slovenija postala samostojna, neodvisna država? Slovenija je postala samostojna 25. junija 1991. Kakšen je bil odgovor na to dejanje? Jugoslovanska oblast seveda ni priznala razglasitve samostojne Slovenije, zato je to svoji vojski, Jugoslovanske ljudske armade in policiji ukazala preprečiti vse slovenske ukrepe. Učenci, ker je z nami tudi gospod Tomo Čonkaš, ki je avtor filma, ki se ga bomo mi zdaj ogledali, pa gospod Tomo vas prosim, da nekaj poveste učencem o okoliščinah, v katerih je ta film nastal. Jaz sem slučajno z Markom Mandićem, ga poznate mogoče. To je en priznan slovenski igralec danes, ne. Sma šla 26. na Velenjske ulice in spraševati na ključne ljudi, kaj bo jutri. In boste v tem filmu videli, kaj so odgovarjali. Kaj bo jutri, ko bo samostojna Slovenija? Danes je 26. junij 1991, prvi dan samostojne in svobodne Slovenije. Kako ljudje doživljajo v tej vročini ta dan, bomo izvedeli zdaj, ko se bomo odpravili po mestu Velenje. Kako doživljate današnji dan? Vsekakor sem vesela, da je do tega prišlo, dolgo smo čakali, sploh zato, ker imamo take male otroke, in upam, da jim bomo zagotovili s tem en lepši jutri. Ja, trenutno sem malo zaskrbljen, drugače pa z velikim optimizmom pričakujem prihodnost. Ja, mislim, da v taki situaciji, ki je zdaj nastopala, da je zadnji čas, da je prišlo do tega in upam, da bo pripomoglo gospodarskemu napredku in vse ostalo. Kaj me moti, kaj vsem, ko vem, da se nič dobrega ne bo nam obetalo, edino to me moti. Torej strah pred prihodnostjo. Točno tako. Pa si ti verjela, da se bo zgodila osamosvojitev oziroma da se bomo nekako odcepili oziroma razdružili? Jaz osebno sem v to verjela že takoj, ko je bil plebiscit. Sem verjela v to, da se bomo odcepili zaradi tega, ker naš narod, ko si nekaj zamisli, to tudi naredi. Najlepša hvala. Trije metulji. Po trasi so leteli trije metulji. Eden je bil rdeč, drugi bel, tretji rumen in njih so se radi. Metulji so zleteli k beli lili in jo prosili. Metulji so zleteli k rumenemu tulipanu. Trije ostala poletita drugam. Veš, kaj me zanima, kako ti recimo čutiš Slovenijo in to, da si odraščala v Velenju? Slovenijo čutim pač kot svojo domovino, ki je zelo pestra, ki mi nudi veliko možnosti
oddiha, se pravi v gorah, na morju, v ravnicah, pač na zelo lepih krajih, ki me vedno znova presenetijo. Hkrati mi nudi tudi možnost preživetja, vendar pač marsikdaj ne zelo lahko, ampak vse tudi izzivi pač ti omogočajo, da se osebnostno razvijaš, rasteš. Velenje se mi je pa vedno zdelo super mesto, mesto, ki je mogoče marsikdaj od zunaj kar malo spregledano, vendar je zelo dobro načrtovano in mene so vedno presenečali te velike zelene površine, dobro načrtovani prostori. Se mi je zdelo, da imaš neko možnost, da se razvijaš, se pa seveda treba boriti za njo. In to se mi zdi tudi pomembno, da bi pač v celotni Sloveniji stvari začele funkcionirati, tako da bi bilo več timskega dela in da bi se ljudje bolj povezovali, da ne bi bilo favšije, ampak predvsem to, da so jim uspehi drugih za zgled, da jih cenijo in da jim dajo zagon za njihovo delo, za njihovo življenje. Ker mislim, da bi tek tudi celotna Slovenija zelo napredovala, ker danosti pa ima zelo dobre. Po končani osnovni šoli sem se vpisala na umetniško gimnazijo Velenje, likovna smer, ker upam, da bom dobila potrebno znanje, da bom nadaljevala izobraževanje v Torontu ali Atlanti na Armstrong Acting Studios. Najprej sem se vpisal v gimnazijo Slovenj Gradec, po končani gimnaziji pa sem glede na priložnosti v državi odločil za svojo nadaljnjo pot. Po končani osnovni šoli bom svoje šolanje nadaljevala na srednji turistični šoli, smer gastronomski turistični tehnik, kjer upam, da se bom naučila čim več jezikov, da bom lahko potovala po svetu in videla čim več zanimivosti. Po končani osnovni šoli sem se vpisala na srednjo zdravstveno šolo Celje, kjer upam, da se bom naučila veliko v medicini. Po končani srednji šoli grem študirati fizioterapijo, kjer upam, da bom pomagala veliko ljudem. Vpisala sem se v gimnazijo Celje Center v smer predšolska vzgoja, kjer upam, da bom pridobila dovolj znanja za študij in nekoč postala vzgojiteljica. Po končani osnovni šoli sem se vpisala na srednjo šolo za farmacijo, kozmetiko in zdravstvo v Ljubljani, kjer upam, da bom pridobila dovolj znanja, da se bom lahko vpisala na faks farmacije in se nato zaposlila v lekarni. Ste vi verjeli v to, da se bomo osamosvojili? 100%. Ste bili prepričani? Ja. In torej, kaj pa vi recimo, ko sem prej vprašala, gospod, kaj vi pričakujete od teh časov? Ja, od začetka kar težave, ampak potem izboljšanje. Upam, da je izboljšanje. Takšno in drugačno videli. Kaj pa še vi, predstavnik moškega spola? Kaj jaz vem, težko smo pričakovali ta dan, no. Veseli smo, da je prišel. Upamo, da je šlo po mirni poti zelo naprej. Pa vsi se bomo mogli potruditi, da bo res to, kar želimo. Šla bi naprej na splošno gimnazijo, ker so mi na splošno vsi predmeti zelo všeč, prav tako pa bi šla študirati potem fiziko in je to najbolj ugodna možnost zame. Po končani osnovni šoli bom svoje šolanje nadaljevala na predšolski vzgoji, saj imam zelo rada otroke. Vpisal sem se na 4-letni program tehnik mehatronike, ker mislim, da je najboljši predmet za naprej, ima najboljšo možnost poklicev. Se lahko specializiram kasneje za drugačne poklice in mislim, da mi bo koristil v življenju. Šolanje bom nadaljevala na srednji zdravstveni šoli v Celju, ker mi je šola nasploh všeč in ker zelo rada pomagam ljudem. Šolanje bom nadaljeval v strojni šoli, saj me to zanima in bom hitro dobil službo. Vpisala sem se na umetniško gimnazijo v Velenju smer glasba, ker je glasba v bistvu nekaj, kar me je spremljalo že celo življenje in si želim tudi, da bi me spremljalo v nadaljevanju mojega življenja, zato jo bom šla verjetno tudi študirati. Vpisal sem se na srednjo zdravstveno šolo v Slovenj Gradcu, saj v prihodnosti želim delati na urgentnem centru. Vpisala sem se v ekonomsko gimnazijo športni oddelek, saj v življenju še naprej želim ostati povezana z smučarskimi skoki.
V gimnazijo sem se vpisala, saj za nadaljevanje ne vem, kaj bi počela. Kaj pa vi menite o osamosvojitvi Slovenije? Ponosen sem na to, da je enkrat Slovenija iz karantane, pa spet enkrat samostojna Slovenija kot država. Sam ni mi pa vseeno to, da imam zdaj 2 sine v vojski, ene v slovenski vojski, enega pa v jugoslovanski bivši. Ja, in kaj pričakujete od novih časov? En kup naporov. Verjetno, da bo mladini pol boljši, kot je nam do zdaj. Kaj bo, boljše so imeli tule, več keša bo vsega. Torej ti pričakuješ še take boljše čase, ko bomo veliko vsega imeli? Tako je. Pa misliš, da bo to takoj ali bomo še en čas čakali? Malo bomo počakali, pa bo tak. Vojna bo. Kaj bo? Vojna bo prej. Zakaj to misliš? Zaradi tega, ker bojo Srbijanci prišli sem napadati. A ja. Early this morning, a massive convoy of at least 150 tanks and other armored vehicles left barracks in Belgrade and headed in the direction of Zagreb, the capital of Croatia. Eyewitnesses say the convoy is carrying thousands of combat troops. German Foreign Minister Hans-Dietrich Genscher described it as an army running amok, under no political control, waging war on its own people. A second convoy of tanks, which left Zagreb last night after being pelted with stones and firebombs, is now in northern Slovenia, near the Austrian border, where a major battle was fought yesterday. The tanks smashed their way through several Slovenian barricades before running into resistance near the town of Radgona. The army advance began shortly after Chief of Staff General Blagoje Agic, a communist hardliner, said a truce is no longer possible. His declaration was in direct defiance of Yugoslavia's new president, who called on both sides to lay down their arms. Slovenian leaders agreed on a new ceasefire, but the federal army did not, and now appears to be acting on its own. Na naših tleh ni več tujih vojakov. Svobodo in suverenost varujejo naše sile, poroča general Janez Lapar. Druga vrsta pokri. Zdraven, zdraven. Ne se ukopa. Zdraven. Zdraven, unga. Ne, se pokri.
Vpisala sem se na računalniško šolo v Velenju, ker upam, da bom dobila dovolj znanja, da sem naprej vpisala na fotografsko šolo v Ljubljani in postala poklicni fotograf. Po končani osnovni šoli bi rad obiskoval šolski center Velenje kot elektrotehnik. Za naprej rad bi se veliko naučil o računalnikih, da bi jih lahko popravljal in čim več znal od njih. Smo se razumeli? Po končani osnovni šoli bom šolanje nadaljevala na splošni gimnaziji v Velenju. Rada bi postala znanstvenica in bila del kakšnega velikega razvojnega tima. Zveze veteranov vojne za Slovenijo, Zveze policijskih veteranskih društev Sever, manevrske strukture narodne zaščite v organih za notranje zadeve 1990, manevrske strukture narodne zaščite v teritorialni obrambi 1990, pokrajinskih in območnih odborov Združenj veteranov vojne za Slovenijo, policijskih veteranskih društev Sever. Če so se ti uresničile želje, ki si si recimo v rani mladosti ti zadala? Ne čisto popolnoma, samo delno.
No, sej. Bi bilo preveč popolno, če bi se ti... Ali zakaj misliš, da se ti misli? Ker sem mislila najprej, da bom na arhitekturo sprejeta, pa nisem bila. Pa itak pričakuješ, da boš kje v tujini delal v kakem velikem biroju, pa to tudi ne. Ampak v bistvu tudi tukaj, če so v redu. Ja, delam veliko stvari, ko me veselijo. Iščemo državo vaših sanj. Zbudimo se! Danes je nov dan! Vedno so neke kompromisi v tem, kaj sanjaš, ali pa potem, kaj je resnično možno pa za preživetje delati. Ampak ja, trenutno imam lepo življenje. V svoji mladosti sem želela delati zelo različne stvari, od morske biologinje do dramaturginje in tako naprej. Vedno sem vedela, da bom nekaj kreativnega delala. Vedno sem vedela, da bo pač film in kamere in to del mojega življenja, vendar pravila sem se v London zato, da bi delala v dokumentarnih filmih, ampak sem videla, da bi preveč živcev, preveč mojega časa šlo v to. Jaz pa sem tudi uživač po duši in se mi je zdelo prav, da uživam tudi življenje izven delovnega časa. Tako da trenutno sem sklenila tak super kompromis. Pač delam v tem fahu približno, ampak z rednim delovnim časom, tako da lahko uživam tudi življenje v okoli. Tako da lahko imam prijatelje in hodim na koncerte in potovanja in tako naprej. What do you do every day? I come to my house every day. Yes, or I come. V osnovni šoli sem hotela biti lepa. Lepa, tako kot druge sošolke, to sem hotela biti v osnovni šoli, ja. Ni bilo nobene take močne želje, da bi jaz lahko rekla, da živim svoje sanje, ker sem toliko različnih stvari sem si želela, da niti ni bilo take močne želje, da bi postala zdravnica. Ni bilo tudi časa, da bi lahko se bolj v umetniške vode podala, bolj kreativna, da bi bila, ker je šport teril svoje. Ja, gor v Münchnu, ko sem bila, sicer plača je bila lepša kot v Sloveniji, ampak s tisto plačo ne bi mogla vzdrževati takega standarda, ko sem ga pa imela v Velenju. Ja, mislim, ker res gor zdaj, ko sem šla v London, še ne bi zdaj dobila, takrat pa sem dobila službo. En mesec bi še ostala, pa bi se vrnala. Gre za tega, ker
ker naenkrat sem šla iz pač uspešne študentke pa uspešne službe, ko sem imela strež v lokal. Mislim, meni je bilo to ful šok in ravno to, da sem mogla kar naenkrat študirati, ker bom šla na šift, a bom imela dosti denarja za podzemno. Ampak to, a bom imela dosti denarja za podzemno, a bom šla z avtobusom, pa bo 1 uro dlje trajalo, ker bi pač pol pa šla še mogoče na kavo. Zdaj, ko pa imam pa v redu službo, pa v redu plačo, to hitro se je spremenilo iz to je pa 5 funtov, to je pa sam 5 funtov. Tako ful hitro se ti obrne, in zdaj pa vidim, da v bistvu moj življenjski standard, kar se tega tiče, je pa lahko višji, pa ker je London, ker se zelo dogaja. Jaz mislim, da sem definitivno vedno imel željo po tujini. Po faksu me nekako San Francisco zelo zamikal, ker je pač meka za software. Zdaj pa sploh, če si študiral računalništvo, najbolj hočeš biti tam, kjer je dogajanje. Proces, da se nekam preseliš, je zelo težek. Evropska unija je dost olajšala vse skupaj, ampak če hočeš pa recimo iti v Ameriko živeti, pa ni tako lahko. Recimo San Francisco ponuja ogromno narave v okolici. Samo mesto je pa tudi dokaj zanimivo, ampak je pa zelo majhno. Mesto ni tako veliko kot pa London ali pa New York. Ta želja pri čem novem je najbolj primarni razlog za tujino. Tista druga stvar je pa definitivno priložnost za boljšo kariero. Jaz sem zdaj produktni oblikovalec za software. Predtem sem bil pa programski inženir. To se leščuje. Kaj se ti je zdelo, da ti Slovenija ni omogočila, da si hotel iti ven? Se mislim, da ni toliko tujina. Mislim, da je sam želja po spremembi okolja. Mislim, da sem bil v zadnjem letu zelo srečen. Vsak dan je nov dan. Vsak prinaša nove naloge in nove sanje, nova upanja in nove odgovornosti. Po končani osnovni šoli grem naprej na elektroračunalniško šolo, smer tehnik računalništva, zato ker imam zelo rad delo z računalniki. Vpisala sem se na srednjo okoljevarstveno šolo v Velenju, ker bi rada pripomogla pri ohranjanju okolja. Vpisal sem se v rodarsko šolo v Velenju, saj me poklic zelo zanima in bom 4. generacija v družini. Mi smo v preteklosti mnogo postorili in ko se tako sprehajamo skozi ta obdobja mesta, naše mestne občine Velenje, ugotavljamo, da je iz dneva v dan bil napredek v tej lokalni skupnosti. Bil pa je zaradi tega, ker smo znali strniti vrste in se obrniti predvsem naprej, v prihodnost. Jaz sem Velenje zelo rada, ker se mi zdi, da je Velenje nekaj posebnega. Ne vem, ali so nam to vzgojili z vsem tem preteklostjo Velenja, kako je Velenje nastalo, ali pač zato, ker so ljudje toliko pripravljeni pomagati, ampak Velenje je meni zelo všeč. Koliko kreativnih ljudi prihaja iz Velenja, koliko kreativnih Slovencev je Velenje dejansko izrodilo. Nikoli nisem čutila Slovenije kot take, da bi bila jaz pripadna Slovenka, ker pripadna Velenjčanka, ja, Slovenka pa ne.
Imam svoje podjetje, pomeni, da pač delaš v bistvu skoraj dneve in noči in ko ne delaš, imaš slabo vest, ker ne delaš. Še vedno menim, da mogoče na mladim ni ravno lahko, saj vem, da pač tudi včasih ni bilo, ampak da bi bilo veliko lažje, če bi bile službe redne bolj dostopne in da pač ne čutiš stalnega pritiska, a bo denar ali ne bo denar, a si se dovolj dobro izkazal, se nisi. Pač ne bi bilo tega stalnega boja, da bi bilo malo bolj lahko, ker bi bil verjetno bolj sproščen. Še bolj ustvarjalen. Ja. Z enim samim verzom lahko opišemo 25 let sanj in na to jutrišnji dan, ko bo napočil. Nekateri sanjajo mitel Evropo, drugi združeno Evropo ali drugo republiko. Sanje so lepe kot zaljubljenost, a nevarne kot ljubezen, ker se tako sanje kot ljubezen prej ali slej znajdejo v realnosti. Imate začasna delovna dovoljenja in začasna dovoljenja za prebivanje, lahko čim hitreje stopili nazaj na naš trg dela in si s tem ustvarili mogoče gotovo in bolj zanesljivo nadaljevanje vaše poklicne kariere. Na tem stavkovnem odboru smo skrbno pretehtali vse nastalo situacijo. Odločili smo se, da ste vi kot najvišji organ odločanja tisti, ki boste tudi danes rekli, a gremo v pravo smer ali ne gremo. Slovenija je majhna dežela, manjša od velikega svetovnega mesta. Ni nas veliko in prav bi bilo, da držimo skupaj, da spoštujemo drug drugega in delo vsakogar. Vladni predstavniki bi nam morali biti vzgled s svojo držo, vrednotami, pravičnostjo in poštenostjo. Hvala za podporo. Kaj se v resnici dogaja in zakaj? Dolžni smo povedati, da sta vojna in ravnovesje strahu nesprejemljivi sredstvi za reševanje sporov med državami ali za merjenje geopolitičnih interesov. V očeh svojih državljanov in državljanov sveta je Evropska unija še vedno glasnik in branik miru. Bolj se nekako lahko poistovetim z idejo, da sem nekako državljan sveta, kot pa državljan Slovenije. Slovenija kot taka, pa zdaj trenutno, ko živim v tujini, je pa ne čutim. Pač zdi se mi, da je lepa država, ampak nič bolj pomembna kot druge države, a ne? Nisi zato nič več, ker si Slovenija ali pa nič manj. Po drugi strani pa glede birokracije in temu, kaj omogoča Slovenija,
sem zelo nezadovoljna. No? Zelo sem vesela, da si spoznala takega fajnega, krasnega fanta, zdaj pričakuješ od vročička, zdi se mi, da delaš, kar te veseli. In me zanima, če si zadovoljna z življenjem, ki ga živiš. Ja, v bistvu mi ne manjka, sploh osebno sem pač zadovoljna, mi je zelo lepo, imam se fino in to res cenim, upam, da to drugi vidijo. Drugi krok tebe, mislim, da. Tako da, glede službe je pa pač, tako da ni najbolj lahko. Mi je sicer všeč, kar delam. Moje mlade oči vidijo svet, ki ga ni, kjer zvezde na nebu ljubezni žarijo le za mlade oči. Ko me pogledaš v oči, ognju neskončnem telo zažari. Mlade oči so svetle luči, ki dolge noči spreminjajo jutra. Mladi očeh veselje in smeh porajata med sončne dni. Skupaj iskali smo novost in znanje, teh letnih devet skupnih del. Vedeli smo, da se enkrat končalo svetlo. Vse po teh letih bo vse spremenilo, spomini pa z nami gredo. Več kot po naših let skupaj živeli smo, vse v naših življenjih poznalo. A vendar skupni trenutki v spominu nam se ostanejo. Več kot po naših let skupaj živeli smo, vse v naših življenjih poznalo. A vendar skupni trenutki v spominu nam se ostanejo. Častni pouk, zdrav! Živela si narodi, ki krepe nedočaka dan. Dan ponem sonce hodi, krepili sveta bo pred nam. Darojak, prost Bog sam, nevladne so se do meja. Po končani osnovni šoli bom svoje šolanje nadaljevala na predšolski vzgoji, saj imam zelo rada. Prav tako pa bi šla študirati potem fiziko in je to najbolj ugodna možnost zame. Kjer upam, da bom pomagala veliko ljudem. Po končani gimnaziji sem glede na priložnosti v državi odločila svojo nadaljnjo pot. Rada bi postala znanstvenica in bila del kakšnega velikega razvojnega tima. Me to zanima in bom hitro dobil službo. Da bom lahko potovala po svetu in videla čim več zanimivosti. Vpisal sem se v rodarsko šolo v Velenju, Kjer bi rada pripomogla pri ohranjanju okolja. Kaj je prejšnji teden rodila hčerko? Wow, sploh nisem da se greš. Imaš roke, te čisto mrzle, jih moraš dati noter pod dekico. Pod dekico jih moraš dati. Dekico, ja, pod dekico. Iščemo državo vaših sanj. Zbudimo se, danes je nov dan.
Thank you.